Mnogo vprašanje je. Ja. Pa ne gre zdaj samo za to, da ljudje energijsko zaznavajo s ščemenjem, z mravljinci, z toploto, ampak veliko ljudi poroča tudi, da so se stvari v njihovem življenju, v njihovih domovih, kar na lepem same od sebe začele postavljati na pravo mesto. Zakaj gre? Gre za nekaj, kar naš um ne more prepoznati po vzorcih, ki si jih ustvarja um, ampak za delovanje, ki presega meje našega uma. Namreč naš um je tisti, ki nam in vsemu okrog nas postavlja meje možnosti. Knjiga pa te meje presega in deluje sama od sebe. Ko sva ravno o mejah, ali je to mogoče malce napačno usmerjenost ljudi, da sprejemamo samo tiste stvari, ki jih razumemo, ker recimo primer žive knjige, to je stvar, ki jo naš um, naš razum zelo težko razume, da je tukaj list papirja, pa neke krice, krace gor in da zdaj to deluje na tašen način. To je zelo težko razumeti. Nemogoče. Nemogoče. Zato pa jaz svetujem vsem ljudem, ki imajo že živo knjigo in tudi tistim, ki jo bodo še naročili, ne izključijo um. Enostavno ne prepustijo, da ta energija teče in postavi stvari na svoje mesto. Brez umešavanja uma. Jaz sem imela s tem, priznam, precej izzivov na začetku, ker ko sem položila roke gor in so se začele recimo stvari dogajati, pa tudi tako v mojem življenju, jaz imam močen razum, in sem hotela začeti predalčkati te občutke. Zakaj zdaj čutim, kako zdaj čutim, zakaj zdaj čutim, na kakšen način čutim in potem sem se spomnila tvojih besed in potem sem rekla, pusti vse to na mir, sam uživi v tem. Tako je. Nič ne si razlagati pa analizirati. Se pravi, ljudje naj pustijo te stvari in te odgovore, ki jih je praktično nemogoče dobiti, naj samo koristijo vsebino, ki jo daje preko tega kanala, ki ga pa drugač ne uporabljamo glih vsakdanje življenje pa v službah pa to. Tako je, tako je. Tudi priporočilo, da se s knjigo dela 15 minut na dan, da se polagajo roke ali pa da se odprta da na solarni pleksus ali tretje oko, so seveda eden izmed načinov tehnike uporabe žive knjige. Ravno tako pa knjiga deluje, če jo nosimo sabo v torbici, če jo imamo na nočni omarici oziroma kakorkoli v svojem energijskem polju.